No, sigurno ko je ta meja, pa da so se življenje se je spremenilo marsičem. Najprej je bilo pa treba to vse skupaj pospraviti, ne? Da je v red. Kdo je te to pospravil, kako je. Večina fizičnega dela so opravili nemški ujetniki na našem koncu. Oni teh dokumentov Teh se bomo prav razumeli. Kar se tiče sama postavitev meje, konkretno je bila narejena strokovna. Fizično pa tega ni, jaz ne vem, če sploh kje točno, kje so bile mine nameščene. Ne? Mine so bile nekontrolirane nameščene. Ne? Tako tega posnetka ni bilo. Ali pa ni bilo napravljenega. Ko je bilo potrebno to zdaj odstraniti, fizično odstraniti, je bilo pa to zahtevno delo. In to zahtevno delo so opravili nemški ujetniki. Ne, koliko je bilo nesreč, pa koliko ali bilo kaj ne. Naslednje, kar je pa tudi zanimivo za naš konec, je pa ta, jaz zdaj govorim za ta del po Kograjcu, ta odličen material je še danes prisoten gor na tem in je več ali manj so ga domačini vsega porabili za armaturo pri obnovi hiš. Ker takrat se ni dalo dobiti nikjer tega materiala, tega železja, ne, in so to lepo pobrali, spravili domov in lepo, in to so same betonske plošče, narejene s tem notranjim. Res, ostalo je samo tam, ki je zelo težko dostopno. To je pa zdaj preraščeno, so pa tudi še mine prisotne, to sigurno so, to vemo posebno, ker smo tam na tem področju pred kakšnimi 40 leti, mogoče še nekaj več, takrat smo mi delali kabelsko televizijo. To je 30 let nazaj, približno, ali 35 let nazaj. Ne? Smo mi takrat tudi kopali in dali v zemljo kabel. In to je bilo približno 5 kilometrov tega, ne, 5 kilometrov je, govorim za tisti del na Topolu, šola, v vas Belo pa na osredek. No, in tam smo kar nekaj min je, ko je rovo kopač kopal, smo jih ven vrgli, ne pa tako naredili. Srečno ni nič končalo, ker se kakšno nesrečo. Drugače pa, proti Grmadi, v tej poti, ki jo turisti uporabljajo pogosto, ne, seveda najprej v sedmi bližini, je pa tega še veliko. Jaz jih vedno tudi opozarjam, naj ne hodijo, naj ne po veliko ne malo potrebo ne hoditi tja, ne brskati tja, če vidiš ti zdrat, ki jih lahko ven potegneš. Posebno je pa, zdaj se je to pokazalo pri tem žledu, ki smo ga imeli pred 2 leti, 1. februarja, kjer so se te drevesa prevrnila in se je ponovno odprlo te rane. No.